Mene ni nek dober pik, ker po nekem času ne ponuja veliko, ne, ni nek konsistenten damage, razen tist mantra, ki naredi veliko damage. A, potem... brez bana, zadnji ban. Ja, to zgleda, da bomo ponovili champ select najbrž, ne. Ali pa tudi ne, ali so pa pač zamudili, mislim, če so zamudili. Ali pa so se kregali, ne, tako kaj banat. A ja, ok. Ne, vidim, da se že dogovarjajo najbrž in da bodo. Ja, po mojem, jaz sem do konca bojo spelal, pa bomo mojem... videli, kaj bo. Timo bo, ne vem. Top lane. Ja. V Olafa. Blind pick, Timo. Da vidimo, kje je sploh težava, je z Applezu ali je z Psihijo, mogoče tudi skratka, tale Champion Select ne bo šel skozi, se mi zdi, da je bila neka težava pri Irelia. Aha, tle je, Irelia. Irelia bo probably, to po moje je real pick. Jaz mogoče rekel, je pa tudi da. Timo real pick. ne vem, se ga bojo reworkali, v kratkem mislim, tak mini rework dobi, kjer bo v Bushu imel ekstremen attack speed. Njegovi range basici bojo zdaj leteli vse smeri, tako da ga hočejo nazaj ustvariti, kako bi rekel, hudiča, kater je kraljeval v topu. Izgleda, da ne bo pikal. Kar nekaj sezon, očitno, bomo tle. A, what, Aatrox. Tole. Ne, ampak bi šlo. Mislim, ja, po moje, Karma možno, gre na bot lane, Irelia gre v mid lane in gre Aatrox na top lane, ja. Tudi se zamenjata. Ampak seveda remake. Ja, seveda remake, a ne. Seveda bo tukaj remake. Nažalost, tako kot v prejšnji igri, imamo težave v Champion Selectu, ne? To so ti čari Lana. Še enega randoma dobimo vmes, ker Apples ni dal passworda na game. Ja. Kaj je prvič le? Kada je prvi šel in kdo ima v bistvu težave? Ne vem, se po moje so sem tako remake ali pa, čeprav pri Apple so je modra lučka for some reason. That's weird. Napiš tu. Tu a vidiš, Apple sem mi še kar v Champ Selectu kaže. Ampak ok. LB ban, to Ronivia ban, what? LB ban, ok, LeBlanc je tist. Non-ban. To zadnj ban, aha, ok. Potem pa ja. Čeprav, ne vem, možno, da se bo celo, da se jo odločili, da pač se od zadnjega bana naprej ponovi. Glede na to, da pač niso vedeli, kaj je bana, no. Ja, verjetno se bodo do... Psihi, Apples, to je to. Evo ga bomo reštartili. Ja, pač do tiste točke, do zadnjega bana se bo ponovilo, potem bodo pa šli naprej piki, a nekaj ne tako piku Timo, tako je vedel, da je nekaj narobe, a ne. In evo ga, Apple je napisal, ej, start. To je to. Evo ga. To je ta komunikacija. Ja, niso v isti učilenci, tako da se ne morajo dreti med sabo. Res je. Ker kdaj pa kdaj smo reševali te težave, tako LeBlanc je ban, pač se zadereš, pa je. Ja, ok, to je res. Ali pa po možnosti še ekipe sedita med sabo, pa tako slišijo, ker ima tako slušalko eno dol. No, zato da zdaj tudi hitrejš ja, bi izvedli. Ja, log bi hitrejš tele bene ponovila, ne. Ali očitno hočejo ali pa so original bene, pa so ne, pozabili. Mislim, da so sem pozabili, kjer so bili trije bene in se zdaj prerekajo. Tako to ponovat poteka. Tako veš, da je neka ekipa imela dober planiran draft, če pozabil ja, drugo, kaj so benel v prvo. Ampak zelo zanimivo, ne, definitivno bi kot favorite jaz sam ocenil backstabbed, ampak so presenetili dobra klima v prvem gameu, ne. V bistvu game je bil na najviš, jaz še osebno nisem castil na teh lanih tekme pač bolj napete in na višjem nivoju, kot je bila ta zaenkrat. Smo imeli preobrate, smo imeli dobre pleje, slabe pleje in sem pričakoval več od backstab. Da. Ja, v Celju, če se spomnimo, je precej suvereno Zagreb zmagal, takrat ja, na krilih, ka Götrika in tudi Hasterja. To je, ja. To je še, in Premk, to so vsi ostali z tiste ekipe. Iz Zagreba. Dominirali, a ne, enostavno 2-0 zmaga v finalu, tudi v 20 minuti mislim, da so se končali in sedaj se končno in malce eni tu zoprestavljajo in je zanimivo, mislim, napeto je bolj, a ne. Ja, danes imajo, mislim, da kar neki prave konkurence, ja, tako da. Čeprav so še ne poraženi. Tudi je vzdušje, a ne, to je odlično. Ja.
kasta ti je zelo, zelo zanimivo in imamo tudi mi dva nekaj od tega. Ne? Ja, ampak telegralci zelo počas pikajo telečampe. Zelo počas pikajo. Mislim, da noben sploh ni bil pozoren, kaj so pikali in se zdaj kregajo, kak do rabi. Ampak ja. Ponavad so tele remake hitrejši, ampak ne vem, mogoč en še je po moje. Po moje ima Apple skole še burger v rokah, zdaj pa je pač glih dostava prišla in pač, oh, net mi nešte dela ali pa nekaj tacka. Ja, v drugim gameu je pa 1-0 za, kako so, ekipo. Se jih imam napisane, za, kva so? Sharkija pa te. Glavno, ena hitra akcija vod 1-0 proti... Ena nič je za ene. Ja, hitra akcija vod 1-0 proti hitra Kjane, pa Nadrata, pa te. Okay, okay. Pa Darknessa. Da še to povem. Ena v ena champion. Dober showing imel tudi v Braziliji. Koliko je bil četrti, če se ne motim? No? Darkness je bil četrti v Braziliji? Ja, ja, ja. Darkness je bil četrti, one ok, one evo ga, zadnj ban, Yellowbank in Anivia in za... Anivia, to pomeni, da bo Zilean support in da bo G3-ku vzel to Anivia v midlane proti Karmi, bo pariral temu wave clearu v šestem levelu, ne, začel bo pač stopiti ta wave in je to. Je pa tudi Irelia in me zanima, ali je Aatrox bil ta pravi pick tukaj, ali bodo sedaj kaj spremenili, ne? Ja. Ker tam je že bilo pol v bistvu jasno neko, da bomo to zadevo remakeli in ne vem, bodo se držali Aatroxa ali bodo šli kaj v kakšno drugo smer, začal komu Apple, zakaj bo pikal, Azir, ok. Se pravi Karma support, prosim, Lokini Azir, nočem te gledati na Karmi, hvala, evo ga, Apple, to neki drugega kot Karma, malo bolj zanimivo, a ne, tudi, ampak na splošno proti njihovi ekipi ne vem, kaj bo ta Azir koristil, ker so vsi zelo range, ampak ok, za Shurima shuffle, upam, ja, da bomo ja, po moje, za kakšen engage. Apple zna, kdaj tako najde, ja, kakšne ja, tri ja, man engage in... Shurima shuffle, me pa zanima, zdaj support imamo in spet gremo ven, super. Ne vem, kaj je na robe, počasi postajam nestrpen. Sabek stokat, kvitev. Yellowstone. Unlucky. Ker ne vem, kaj se tokrat niso odločili. Lejte, če ne druga, ja. Ne, prenos smo vključili zelo hitro od game 1 do game 2. Ampak bo pa očitno zelo dolg trajal, da bomo prišli v game 2. Zdaj vidite, zakaj ponavadi tuk dolg traja, da se prenos vključi. Shurima, your emperor has returned. Ja. Res je. In no, ja. Zdaj čakamo Sabaxa. Včeraj je šel Apple na Kometa, ne? Me zanima, bo mogoče tokrat vzel Conquerorja. Ja. Glede na team. Sem bi znal po mojo vse nit Comet, sem zaradi samega laning fejza. Ok, zdaj je prišel spet ja. En random. Občasno kakšen random. Kot ponovat. Ja, zdaj le malo bolj poti govorimo, kaj šparamo z glasom, ker je pač remake in ni ravno... atraktiven, kako bi rekel, gameplay. Če bi dala reklame do gamea noter, ker nama še enkrat komentirala. Ja, mi dva ima dala kratke reklame zdaj vmes do... Dokler, da ne pridejo kar v game noter, pa bomo potem pač povzela vse, kaj se je naredila. Ja, ali pa vsaj do konca pick and bana nekaj. Vsaj do konca pick and bana, ker tudi nama zmanjkuje zadev zagovoriti in vidite, da je že... En video imam še nov, en video imam nov. Kaj ga sploh še pokazal nisem. No, mislim, se je vsakič. Se slišimo malce kasneje, dame in gospodje. Malce. League of Legends je trenutno najpopularnejša videoigra na svetu. Mesečno jo igra kar 67 milijonov ljudi. Razvijalec igre Riot Games jo je prvič predstavil javnosti oktobra 2009. Danes pa imajo strežnike na vseh poseljenih celinah sveta.
Tako danes League of Legends igrajo posamezniki različnih starosti praktično povsod po svetu. League of Legends je tretja osebna MOBA igra, v kateri vsak igralec kontrolira enega več kot 100 možnih herojev, ki ga skozi igro nadgrajuje in se skupaj v 5-članski ekipi bori za uničenje nasprotnikovih obrambnih stolpov in kasneje baze. Zmaga je ekipa, ki prva uniči nasprotnikovo glavno zgradbo v bazi Nexus. Običajno igra traja med 20 in 45 minut. Eden od razlogov za takšno popularnost je verjetno ta, da je igra zastonj in je tako dostopna vsem posameznikom. Igralci z igranjem pridobivajo levele in odklepajo nove heroje. Vsak heroj je drugačen in ima svoje sposobnosti, zato igra od igralca zahteva dobro poznavanje heroja, ki ga igra, da lahko maksimalno izkoristi njegove prednosti. Ko igralec enkrat doseže level 30, lahko svoje znanje nadgrajuje v tako imenovanih ranked igrah in skuša doseči najvišji rank, ki je Challenger. League of Legends od posameznika zahteva, da se poveže s svojimi soigralci, z njimi komunicira, da skupno kot ekipa premagajo nasprotnike. Za večjo privlačnost je možno svoje heroje olepšati s skini, ki jim sicer spremenijo izgled, vendar pa jih ne naredijo močnejših, tako sta zmaga ali poraz odvisna izključno od posameznikove sposobnosti, iznajdljivosti in sodelovanja s svojimi soigralci.
gospodje, pa smo končno v loading screenu, a ne game 2. Med dobro klimo in backstab, dobro klimo vodi serijo 1-0 z odlično igro v prejšnjem gameu. Vmes je bil tukaj že Primož, ampak sedaj je Primož imel druge obveznosti, tako da se mi bo za colorcasting pridružil zopet Grega. Menjava. Menjava, tako je, na leteče menjave. Mi imamo tukaj malce, sej potem bom pa jaz mogel tudi malce se odmakniti, ker imam še tudi jaz eno obveznosti, ampak bomo ta most prečkali, ko bomo prišli do njega sedaj. Bomo pa spremljali game 2. Pickban fazo smo končali, pa gremo sedaj direktno v early game. Vidimo, da tu je sedaj Pinky na Morgani in Apples na Lissandri. Kaj jaz to sedaj delam? Takole. Je pa tudi Primk na Zilanu, tako da imajo v bistvu veliko polka na strani dobre klime. Pa zanimivo Haster na Naru, ali, nismo videli še veliko Nara. Dober split pusher, dober teamfighter je. Tako je, Nar je v bistvu jack of all trades, ne, tako pravijo. Tudi imajo z Anivio in Zilanom je zelo dober teamfight in pushing, in push. Imajo da setajo up te genke za Elise, ki je zelo dober early game jungler. Tudi Olaf na drugi strani sta. Že spet ponovno zelo podobna drafta, ja. Iz obeh strani. Verjetno vejo obojni, kaj je njihov win condition. In to je za obojne teamfight. Imajo Lissandro, imajo early game na strani backstaba, imajo early game, early to mid game AD carry-a v Lucianu. Tudi Morgana, Karma speed up. Tako da, verjetno se bo ta igra odvijala bolj ali manj okoli botlane-a. Kjer bo Ace probal čim prej dobiti te steke na tirih. Bomo videli, če bo Yellowstone šel ta double tier build, katerega pri Spartanu nismo videli. Nismo videli, ne. Šel je izbral drugačno opcijo. In to kot tem, v bistvu ima pa podobno vlogo kot prej, ne, early game, čim bolje snowballati, Elise, Rek'Sai. Podobna vloga, le malce drugačen champion. Ampak vidimo sedaj tu Primk že malce nagaja Lucianu. Spartan je na 50% HP-ja prisiljen uporabiti pot zelo zgodaj v matchupu. Pa zadeva tele bombice, ne, eno za drugim. Tudi Yellowstone je že zadev, kakšen Q ima tam, ne, tisle pot of gold. Kenruto pa tudi tokrat v malce drugačni vlogi. Tukaj vidimo level 2 sta dobila prej bot lane backstab, da in tako je izkoristila, ne, Lucian level 2 power spike. Apples bo poskušal imeti prioriteto na tem midlane, da čim bolj omogoča varno farmanje Olafa, da se pač ne srečata za tole Elise. Kenruto pa v podobni vlogi kot v prejšnji, ne, na carryu, kot je bil v vlogi Jaxa. Nar sicer mogoče malce težji matchup kot pa v Kenena, ampak bomo videli, kdo si bo uspel pridobiti early game lead. Tudi vidimo, kaj v prejšnjem gameu, nismo videli, kaj je side jungling. Torej, vidimo, da je Elise šla prvo na svoj red buff, potem pa na enemy blue buff in Olaf je to mimikal. Torej, Olaf ima bot lane jungle, Elise pa ima top lane jungle. Tu vidimo, da bo probala mogoče Elise, Gnar je pushan pod turretom, torej Elise dansko ne more genkat. Olaf pa ima to možnost, saj Lucian. Elise ima sedaj možnost genkati Lissandro mogoče, čeprav Apples je že level 4, ima access do Clawa, tako da tukaj ne bo nič iz tega, Apple se bo celo recallal tukaj. Tudi dobro ward od Applesa, da je videl to Elise tako, pravočasno. Ja. Bo pa sedaj Olaf mogoče v težavah, tamle vidimo, da Elise prihaja do Olafa, tako je našla ga in sedaj nam kamera ne želi tega ponuditi. Evo ga, vidimo tukaj se skrmiša, da Olaf bo dobil tale trade za enkrat Psihi, ali bo to ena v ena kill, Psihi se bo seveda flashal, ampak nima slova, Psihi, ampak tako je bil je še v range za E, pa tudi sedaj Guthrix sploh ni gledal minimape, pred njemu je Spartan, ampak tole bo sedaj v jajce bo šel, pravi ima revive, ne bo da imela najbrž dost damage, tukaj se bo še revival, ampak bo tudi padel, kill bo dobil Spartan in odličen early game, sedaj za enkrat backstab, Psihi sedaj v težavah,
Pring bo dobil najbrž tale, Kill Ali ga bodo donirali. Yellowstone, ampak ne, Hill je prišel čez in tukaj gre sedaj tudi Spartan za AM čez. Pring, en auto attack, ja, dobil ga bo na koncu. Pa sedaj Spartan na napačni strani, Summoner's Rift, Spartan. Tole ni dobro, Elise bo hitro nazaj dobila en kill, bombica bo naredila nekaj damage-a, Pinky bo vrnil tudi nekaj damage-a, ampak Spartan preživel bo že za koliko HP, za eno, tole so single digit HP, toliko o tem še vedno chasa, ampak mislim, da ni tole najbolje, ne, Apples ima damage, Apples ima. Dobil je stun na Karmi, poglejmo, če ima dovolj, nima tok o tem zaenkrat, še chasa vedno Apple za, Apple tukaj lahko vrne damage, Prim, ki je tudi tam, ima blue buff, ima nizke cooldowne. Veliko akcije v tej early. 4 minute smo, oziroma 5 minut smo v tem gameu, pa so že 3 kili. Poglejmo tukaj sedaj Haster, ali bo dobil kill ena v ena solo kill Hasterja na telej. Irelia in Kenruto je začel feedati zgodaj, tako kot prej, pa seveda Psihi je prišel, veda Haster ni imel flasha, je prišel po ta enostavn trade kill, ampak to je zelo zaskrbljujoče za Kenruto in za tale top lane. Ampak vse se je začelo iz zelo simple. Elise je vedla, ki je Olaf, vedela je, kje bo backal, šla je, hotla je na njega, ampak ker je Apple sprednje backal, prednje je Elise prišla na midlane, spušal ta wave, imeli so midlane priority, imeli so botlane priority, sta lahko hitre, je lahko botlane hitre romal, bolj varnega se je počutil, saj je Anivia mogla catchat ta wave, tudi Anivia je early game dokaj slaba, more priti na ta svoj late game study in dansko smo videli tu, da je to bil zelo dober makro, ne mikro iz Olafove strani, ampak makro backstaba je bil tu in communication je bil on point. Okay. Pa vidimo že, ne, že 400 golda na top lane-u, Haster je že začel pridobivati z Italiji, tu, ampak na drugi strani pa Olaf, 800 golda prednosti pred tole Elisa, ne, early game z dvema kiloma seveda, ne, je pobral jih za sebe in sedaj je na njemu v bistvu, da tale early game odpelje v smer backstab, da. Čeprav je res, da Elise in Olaf oba dva padeta pač dlje, ko gre game, ne, ampak Elise je v late game CC bot za tem kakunom, yeah. Če ga zadene Olaf, pa bo probal priti v ta backline, ampak proti Ezreelu v late game Olaf ne bo mogel kaj dosti narediti. Ne bo ga mogel catchat up, Ezreel bo lahko ga niti kaj to. Niti ne bo ga mogel ubiti, ne, ker bo imel Ezreel ta gauntlet, da bo dosti tanki in pač enostavno ne bo dovolj freta. Ne. Seveda, potem pa tudi nastopi Apple, za ne, ki bo z AM poskusil initiatati, pa tudi seveda Kenruto, ki z QE samo skače sem trtja in lahko pride do backline. Torej, draft nama v bistvu ne nič pove, razen to, da tisti, ko ima boljši execution, bo zmagal. Ja, načeloma, ja. mogoče mi je malce bolj všeč ekipa backstab, da tokrat tale Anivia mene nekot ne navduši, pa Lucian mi je zelo všeč kot champion, ampak pa Apples ima končno nek champion, ki ima burst, ima CC, ima engage potential, ne, in ne karme. Upa, sedaj poglejmo, Apples tukaj bo stanen strani Guthrika, ampak Guthrik nima dovolj damage, da pride nazaj, ampak sedaj tukaj je Psihi. Cleanse takoj strani Guthrika, ampak Psihi je connectal prvi X, Apples bo mogoče šel naprej, ne bo wave clear za ultimatum, bo prišel, ampak flash cleanse, dva summonerja down za Guthrika, tukaj je sedaj, takoj ko dobi Apples nazaj ultimate, vemo, kje bojo do napadli. Vemo, da bo midlane, tudi mogoče pred ultimatom Applesa. Ima CC, še vedno Olaf lahko zelo hitro melta to Anivia. Elise, ja, ne bo prava časna konektal tale kako na Apples, odlično z klovom ven. Zion Spartan, no, kar je skill shote. Je lačen malo. Je lačen. Neke bombice hoče. Sedaj se ne dogaja se več toliko, kot se je dogajalo v prvih 5 minutah te igre. Irelia je ja, malce je se. Ja, Irelia smo videli na top lane wasteala ulti. Bilo je komunikateno, da prihaja Olaf, ampak sedaj vidimo tole party na bot lane. Spartan in Pinky bota poskusila dobiti kar sedaj stegala genka od Elise, ampak spadel bo prvi Spartan. Ezreal si bo polastil ta kill. Tok o tem je sedaj applyal red buff na Karmo in tudi Karma bo padla. Tokrat ni dobil, Spartan nažalost ni dobil asista, ampak to sta dva killa ne glede na vse za dobro klimo. In dobra klima se dobro bori. v tem early fazi Elisa, ne, po tisti prvi napaki sedaj pokazala malce proaktivnosti, pokazala to, kaj smo pričakovali od nje in Haster pa neusmiljeno kaj kaznuje tole Irelio. Počutim se, kot da je 2.15 stalo v regen, ko vidim to, ta jungle matchup. Olaf Elise je bila kar popularna takrat, tudi Rek'Sai. Mogoče malo vračamo v čase teh early game junglerov, bolj kot kakšne Sejuani. Vse bolje. Tudi meni je to bolj všeč, najbolj proaktivni, nereaktivni. Ja,
dosti bolj zanimivo, ne, za vse. Tule sedita na Wardu, mislim, da ne veta, da je tam Ward, nimata seveda niti Pink Warda, niti Sweeperja, tako da tam le malce zapravlja ta čas. Zdaj Apple je šel čez ta Ward nazaj na midlane. Je pa oba dva junglerja se recallata okoli midlana za pač dodatno varnost. Apples bo tukaj šel agresivno, evo ga sedaj, nim ni cleansa na strani G3-ka, prihaja tule Olaf, Psihi bo konektal prvi X, bo konektal drugi X, tukaj je sedaj v Resurrectionu Anivia, ampak Apples v težavah, toko tem bo tukaj še nazaj šel z, toko tem, kakšen play, pa dobil bo Triumph, Psihi, ne, padel bo toko tem na koncu, prišel je tudi Spartans, je rotiral iz midlana in se pravi, to je 2-1 na konec koncev. Po odličnem playu toko tema je rotacija bot lane-a tista, ki zmaga tale fight, tale skrmiš za backstab. Zdi se mi, da toko ponovno kaže, zakaj bo on MVP te igre, če bo dobra zmaga, klima toko zmagala. Zelo dobro, ja. Bi brat tudi komentiral 20 razlike na se, top lane-u. To je tvoj job, da komentiraš. Ampak tukaj vidimo, prosti, ki te prekinjam, Haster in Kenruto sta bila v exchange-u, Haster oba dva za 10% HP-ja, no, sedaj pa nadaljuje point. 20 oziroma kmalo bo 25-30 farme prednosti za tega Gnara. Irelia več ni tako močna, ni tako takšen carry, kot je bila v 2-3 peče nazaj. Ja, res je. In če bo Gnar začel snowballat... Yellowstone? Okej. Okay. Če bo Gnar začel snowballat, če bo Gnar imel ta teamfight impact in bil tako močen, kot kaže, da bo zdaj močen, tudi Haster je zelo dober igralec, koliko vidimo, z Jacksom, z Gnarom, sedaj bo, je lahko to zelo velik problem za backstab. Pa vidimo, double bombe so zadele Spartana in tole je zelo nadležno lane proti temu, a ne. Bombe Q je od Ezreala, letijo vse posod in ti pač nekako moreš dočeti. Zato je tudi prvi upgrade Bootsi na Lucianu, kot vidimo. Za ta dodatni movement speed. Tako je, da lažje dođa. Anivia, ne, pik, ki sem rekel, da mi ni všeč, da... Zelo stale je, ni tako... Ne spada v to meto, ne, in ja. Tukaj že vidimo tale stanje, je prišel od Apple, ampak sedaj je Apple tisti, ki je v težavah. Elise je bila tok o tem na pravem mestu, v pravem času. Psihi sedaj tudi mogoče v težavah, ni red buffa, da bi applyal slow in bodo odkorakali naprej. Vidi se, da želijo kaznovati tole, tale Anivia pick, ampak vedno na mestu, vedno na pravem mestu, seveda tok o tem, da vsaj nekaj dobi nazaj. Zdi se mi, da je to plan, zdi se mi, da so vedli. Dobra klima je šla v ta game, bila je, mi bomo pikali Anivio, verjetno je za G3-ka comfort pick, ker če ne v tej meti ne bi, če ne v tej meti ne bi niti pikali, tudi ne v Lissandro. In zaradi tega so bili tak, ok, G3-k, pa wave clear. Pa wave clear, točno to. Pa teamfight z Ezreal, ultom. Ezreal ne prinaša veliko wave cleara, ne za QE in zato je pač Anivia pa pač ulti postaviš in bo wave pač se stopil. Ampak še vedim, govorimo se seveda o proaktivnih playih, backstab, ampak vidimo gold lead, da ne, pa 2500 na strani dobre klime in veliko iz tega izhaja, 1100 golda kar na top lane, sedaj pa vidimo Yellowstone, to bo solo kill, ne, flash za njemu, za Spartan, evo ga, double shot, bo pokončal kill, no ni solo kill, ok, dobil je karma shield, ampak vseeno, Yellowstone je padel, Spartan je dobil dobil kill. Yellowstone malce preveč pogumno. Ne vem, a že ima gauntlet, ja, staj ima gauntlet. Overextendo je, ni imel svojega supporta pri strani. Mislil si je, jaz bom dobil še par plejtov, solo plejtov, hočem čim prej začeti snowballat. Apple za težavah lahko ulti self-cast, ampak ne bo imel niti časa, pogledajte si ta damage, instant burst, toko tema in G3-ka pokončata Apple za. Apple sedaj tudi malce tiltan, mogoče nič 3-1. Ni mu najbolj fajn, ampak to je točno to. Dali so comfort pick G3-ku proti main carry-u na ekipi backstaba. Haster in Kenruto, poglejmo sedaj Kenruto nazaj na Hasterja. Oh, Haster jumpal v turret, no. To nočeš narediti, no. Haster. Haster. Smer. Opačno. Mislim, da mora iti odigrati tutorial še enkrat, ki mu kaže tisto zeleno linijo, a ne, kam lahko gre, kam ne gre, da bo tu red agro spremo. Ampak sedaj vidimo Elise, Olaf skrmiš, Olaf bi tole najbrž moral zmagati zaradi vsega healinga, ki ga prejme, ampak dobil ga je toliko, tem pa takoj vrne potem Irelia za stun Q resetom. Dober roam Irelia, slaba poteza psihija, da ni
tega fajta dansko zmaga, da ni tega boljše odigral. Ja, mislim, v bistvu je imel še gold lead vedno, ne? Ampak je, ampak je tole, kaj je zelo močna, zaenkrat Elis, pa vidimo tudi skrmišno botlane. Yellowstone dobil kill na, na Spartanu, pa tudi sedaj double Pinky teleport. V državah. V double teleport, Apples in... Apples in Kenruto obada prihajata, tukaj Apples bo konektal stan in tudi Ultimate bo pokoristil za tale kill, da vidimo ali Zilan bo mogoče naslednji, ki bo padel, padel, bo revival, Apples bo seveda prišel blizu, da bo stanal za dvojnim voju, tako je in nič ne bo ostavilo tegele killa, dobil je bombico seveda na Kenruta, ampak to je to, sedaj ima pa Haster tukaj svobodno pot do top lane tureta, mislim, da bo dobil first turret, ne bo ta, da vidimo koliko ima tale HP, ne, ne bo, mislim, da bo dobil tukaj Haster first turret, tako je, Gold se je, je ostal, mislim, da popolnoma enak, če glede na to, da je bil vseeno dober aktiven play, ampak tok o tem zopet dobi neki nazaj za svojo ekipo, niti turret ni padel in tok o tem je dobil kill. To je sjajna igra zopet. Tok o tem je takšen, ni primary carry, ni tisti, ki bo carryal ta game v late gameu, je pa tisti, ki bo... Spartan, Haster, Spartana bo to šlo, ne Haster, solo kill na Spartana, kaj sedaj Spartan počne dva zelo vprašljiva playa, ampak prihaja psihi Haster, kaj lahko tukaj storiš, mislim, da nič, modr smite na njega. In Haster, poglejte si ta play, ali bo celo prišel ven. Sedaj mu pa privoščim, da vide Haster, ne, Olaf ne ve, kje je, ampak tukaj ga bo našel, pa da vidimo, ali bo dobil Meganar v času. Meganar je dobil, Haster, ali lahko tole outplayaš, sedaj pogledamo, Ultimate je uporabil, Meganar je uporabil, sedaj da vidimo, ali bo jumpal ven, prihaja tudi Primk v pomoč, Primk, ne, sedaj ti mogoče dati killa, to se, ne, to se na koncu ne bo izplačalo, Psihi chasa, Haster bo tukaj skočil preko in Psihi, ne vem, če želi stole sploh chasati, Haster te lahko outkajta, če se ne motim, da vidimo, no, a ne, trofiju je X in... Na koncu mislim, da je tukaj sedaj Primk v bistvu zabejta vse skupaj, da je ostal Apple z otežavah toliko tem, mislim, da bo tukaj celo mogoče padel, ne, ne bo, speed debuff na Pinkyju je dovolj, da ga, da ga prisili v flash ven iz fajta. Zdi se mi, da je backstab V, ena nič so zadaj, ne kaže vse proti njim, zato ker toliko tem točno dela toliko worka, kot ga dela, pa vsot je naenkrat, isto kot prejšnji game pri Rek'Sai'u, je na mid lane-u, ko ga rabijo, je na bot lane-u, ko ga rabijo, ustavil je ta turret, da je padel, medtem ko so ga oni top lane-u dobili, ja, dali so dva killa, ampak dobili so pa turret in en kill nazaj, torej je to dejansko bil dober trade v tistem za dobro, za dobro klimo. Ja, v bistvu vidimo zdaj tukaj 1400 golda, Kenruto je dobil tisti turret na botlane, ne, malce je izenačil tole, tale gold in Kenruto postaja v bistvu win condition za backstab, da ne, 3-1 te rally, ima še dan gold na sebi, Spartan, ja, mislim, da je malce počasi tiltana, ne, od teh 1v1 porazov, ki jih sprejema en za enim, mislim, da bo tudi zelo facecheckal tale Bush, Kenruto, tole je fight, ki ga želiš ali ni? Haster počasi bo že imel, a pa tudi vidimo sedaj Spartana v težavah, ampak Culling bo prepričal ekipo, kako so že dobra klima, da se odmaknejo nazaj, sedaj bo tudi Psihi sprejel neki damage, ampak ker je Olaf se bo enostavno nazaj nahilal. Pa wave, pri wave clearu bo pomagala seveda tukaj Karma z svojimi QE. To, ampak tu vidimo, se med tem je lahko Apples cel čas, tudi on je 1-3, tudi on nima najboljšega gamea zaenkrat, ampak je pa lahko farmo, on je lahko šavnil top lane in zdaj mora Anivia reactat. Sedaj Anivia ni na mid lane-u, da bi lahko defendala ta Kenruto. Wave. Haster se je izognil stanu in sedaj bo začel tele passive prokati in dobiti hyper. Haster, tole mislim, da lahko ena v ena kill, ampak pogledajte, tele, tale minion block, Haster nima sreče, minioni mu niso enostavno dopustili. Tukaj Kenruto je še vedno v težavah, prihaja to, ko tem seveda lahko dropa agra, ampak Kenruto, jau, klač, Zilean ulti je sedaj preprečil tale kill Kenruta na Hasterju. 1v4 skoraj je dobil kill v redu, dober play Kenruta, ampak dal je tudi sedaj shutdown gold. Ne vem sicer komu, prihaja Apples, tukaj je ultimate initiation, ampak Apples, sedaj nimaš self-casta, ne moreš sebe rešiti. Olaf, mislim, da bo tukaj dobil Elis, ne, ne bo, ja, na koncu je le dobil, poberi X, Olaf, vrži X, tako je double kill tukaj sedaj za Olafa, ampak Haster je tukaj sedaj na, direktno na, komu je to, na Karmi, Karma je padla. Apples sedaj moče tudi, ampak evo ga, bo vrgel kamen, Apples je dodžal tale veliki kamen in sedaj Lušen. Je pa G-trick na drugi strani mape in pobera. Lušen? Kje je Lušen? A, poglej ga Lušena.
Mislim, da bo sedaj Haster tule malce presenečen. Ja, tole bo nedvomno kill, pa tudi mogoče Pring bo padel nedvomno, ne upam si reči. Ja, evo ga, slow, Apple za bo dovolj, da bo, mislim, da bo Spartan znižal tole razliko in sedaj vidimo Gold Lead zop ostaja na 1,4, potem, ko je bil v začetku dober play, dobre klime so tudi potem uspeli izkoristiti backstab. Smo zopet videli moč te Anivije. Sama je bila, pustili so na top lane, da je pušala, da je wave clearala, da je stekala te minjene zelo in zaradi tega so dobili tudi second tier turret na top lane, kar pomeni, da je top lane zdaj zelo exposed, top lane side backstaba je tako prone to nekih... Ne, vrede. Je tako prone to nekih wardov, pa da lahko se daj trap naredijo v njihovi džungli, da se zna zgodi, da bo kaki pik padel in da iz tega transitiona v tudi mid lane second tier turret. Ja, sedaj bo, zelo malo smo videli Rift Heraldov vzetih, bo pa počasi prišel online Baron in bomo videli, kako bodo si, glede na tower advantage, ki ga imajo na top strani mape, še sedaj še za temu mid lane turretu, kako si bodo na strani dobre klime upali pušati Vision War, ampak vidimo tukaj initiation, Kenruta bil je zelo slovan, sedaj tudi ultimate na Yellowstone, sedaj pade focus na Primka, Primk zelo low, tudi Yellowstone zelo low, ultimate od Zillana bo sedaj že potekel, pa tukaj je stanan Psihi, nima access do Ragnaroka, Psihi mislim, da bo tukaj padel na 10% HP-ja, na drugi strani vidimo fight med toko temu in Hasterju, pa ampak dober nar, Haster na koncu ni uspel dovolj damage tukaj ven spraviti, Haster sedaj beži, je na drugi strani mape, tam, kjer si ne želi biti Spartan, ga bo mogoče lovil, ampak Haster bo enostavno nazaj metal slove v njih, tako da tukaj je sedaj ena za nič v korist backstabda. Zdaj imamo malo takih skrimišev, potem pa se igra malo umiri in ponovno se bo zdaj že kar začelo. Ja, mislim, da se bo krk malo začelo. Yellowstone je pričel za slovi, bo dobil E v parih sekundah, evo ga že ima E, tudi spida pod Zilana, ima NQ, bo pokončal sedaj vse ostale. Spartan je v težavah, ampak prihaja Apples. Pogumno, Yellowstone, ali bo zadel tale Q? Ne! Zadnji Q je zgrešil Yellowstone in je preprečil odličen play. Tukaj se sedaj resurrecta Anivia ne bo uspelo do konca, ampak Haster dobiva mega narja. Kenruto še vedno pogumno v njega, kaj pa ti preostane drugega. Haster je sedaj v težavah, Kenruto nima accessa do Q-ja, ampak Apples long range Q ga bo dobil. Kenruto ostaja živ, tudi Haster je odšel ven. To, ko tem se sedaj približuje fajto, veliko low HP targetov na njemu in mislim, da se morajo obrniti. 3 za 1, Psihi je jedini, ki je žrtvoval življenje in sedaj se stvari malce obračajo, tile teamfighti so zelo messy, niso neki taktizirani, neki dobro, ker vsi malo letijo ven, letijo not, neodločnosti vidimo veliko in ja, tale igra nam ponuja zelo dobro podobo teh dveh ekip, kako so si v resnici izenačene. Ampak tu vidimo, Elise je sedaj naredila pravo stvar, sicer ne vem, ok, ni, videla je trije od backstaba morajo backat. Torej, kaj boš naredil? Šel boš in boš play slow warde. Ona je šla v enemy džunglo, pogledala je, vzela je blue buff Olafu, da ga proba malo nazaj spraviti, čeprav je Olaf 30 farme pred njo. Ampak ima pa Elise 7 kilov proti Olafu. Olaf ima pa 6. Torej, stat je statu Olaf. Tu ne lahko pogledamo, sicer gold razliko 86-86, 300 golda zaradi farme je head tale Olaf. Pa če pogledamo malce še druge, head je, ja, drugi so kar izenačeni, ne, na supportu je 1000 golda razlike na Zilanu, ki je očitno dosti bolje, oziroma coin je šel tale Zilane. Šel tudi en kill ima. Pa tudi kill ima. Ampak to bi rad, jaz bi rad videl za te od toko tema, ne da gre pa vzeme Olaf v blue buff, zato ker teh ta gold ti ne bo nič koristil. Ne splača se blue buffa, ne, tako še mislim. Bot, tri backe so imeli, v bot lane bi šel, Gnara si še imel tudi. Videli so, da Lissandra roma top lane, zato ker jim šava wave in. Zakaj ne bi šel bot lane postaviti warde v njihovo džunglo, zato da lahko vzemeš ta bot lane tier 1 turret? Ja, tamle tier 1 turret je še vedno zelo dolgo stoja na Apples, je sedaj stran ne bo mogel. Je lahko follow-upal, je še obstan prav čas dol in sedaj je tukaj v težavah. Primk je bil prisiljen flashati, ampak Apples konekta slova in to bo še NQ. Primk je prišel prav čas do G3-ka in mu uspel dati ultimate in tako preprečil kakšne nadaljne. Sedaj Psihi malce vedržava, ampak to kot jim nimaš več toliko damage, tale Olaf je dovolj tanki sedaj in ali bo tukaj sedaj prisiljen repelati, zaenkrat še Zilan ultija ni,
Ne, cooldown se še znižuje in to kot tem, sedaj morate dva se recallati. In ja, vidimo takoj reakcijo. Začeli so na Baronu backstab, vejo, da se je Elise recallala, vejo, da se mora tudi Getrick recallati. Tale Ezreal ulti je naredil neki damage, ima Seraphim Race, ima Apple, Apples gre noter, brez ultimata, Apples, malce prepogumno, Apples tukaj bo nedvoljno padel, Kenruto medtem dobi nazaj kill na Zilianu, ampak prišel je Haster, uporabil je Mega Narja. Spartan ga še vedno česa, Spartan ima seveda ta Blade of the Ruined King, tako da mu dela veliko damage, to kot tem je sedaj se Johnny of out, fight prišel je zdrav nazaj, double kill Karme, odlično za snajpa Ezreal, ampak to kot tem bo clean upal. In Ace, oziroma, ja, Ace na eni strani, na drugi pa je to kot tem preživel. Zelo messy fight, zelo messy fight. Ne razumem, Apples je šel noter brez ultimata, brez stopwatcha. Tu zopet, Barena so šli, imeli so Ezreal, bili so v pitu. Zakaj bi šel po najbolj odprti poti, kjer lahko kolapsa enemy team na tebe? A Nivea ultimaš, zapri v pit noter, daj jim ult, naj jim Baren dela damage, ti jim delaj damage. Tudi Magic Resist se jim zmanjša med tem, ko jih Baren hita. To bi bil zelo dober play, da bi lahko transitional iz Ace-a v Baron. To, ko tem se je backal, bil bi full health, prišel bi nazaj med tem, ko bi vsaj dva umrla. Je pa dobil infernale. Ja, dobro. Ocean Drake-a pa še nismo videli. Ocean Drake je ta game. Ocean Drake je zelo dober Drake za fajtanje pri takih dveh ekipah, zaradi tega, ker te zraven vsega te slova. Torej že to, da je ena ekipa malo bolj immobile kot ti. Ti lahko toliko koristi v takem fajtu, kot vidimo, tak messy fajte, ko vidimo take stvari, ko se dogaja v tem gameu, ti lahko to, da je nekdo slovan in da ne more se Lušn prav premakniti, Irelia prav premakniti, to lahko zmaga teamfight. Pa sedaj tukaj bodo dobili Gatrika, Gatrik bo prisiljen klenzati, ima še barrier na voljo, ampak mislim, da ne bo dovolj, Apples bo dobil tale Q, sedaj bo šel v Resurrection Spartan. Spartan je zaenkrat preživel, uporabil oba dva summonerja, samo Gatrik je tisti, ki bo padel, ampak Yellowstone vrača takoj nazaj, ena za ena zaenkrat, ampak tukaj je tukaj toliko o tem. Poglejmo, kaj lahko Kenruto stori, ali lahko Magic 1v2 outplay, ne, samo porinil ga je v steno, je rekel, ti si konec in sedaj dva za ena na strani dobre klime in tukaj bodo uporabili ta momentum in pušali na midlane. Mislim, da je lahko tole inhibitor, minionov imajo dovolj. Pinky v težavah. Ne bodo konektali več skillshotov, ni bil slow. Ezreal je ima na sebi on potion za... Tenacity potion ima na sebi, vidimo, kako je velika. Ne? Apples tole ne follow-up, aj prosim. Tako je, bodo dobili tale ture, dal vprašanje je, ali lahko sedaj še nadaljujejo do inhibitorja, ali se bodo zadovoljili samo z tem inhibitor turretom. Ne zgleda, da bodo se zadovoljili z inhibitor turretom. Glede na to, da so zmagali fight, imajo pa še vedno, opa, Apples, ja, par sekund je do, pa potem stan toko tema, ali bodo šli naprej, Apples je bil prisiljen v self-cast, Haster nima še ultimata, ampak ima pa mega narja, da vidimo, kaj lahko zdaj stori, Apples je šel v stopoč, toko tem je šel na njega, ampak je se potem repelal, Yellowstone med tem dobi kill na Olafu, ampak Culling vrača udarec nazaj v Yellowstone, toko tem je na 5% HP-ja in sedaj chaseajo, toko tem je dvojni v Spider, je sedaj dobil kill nekako na Applesu. Joj, ti pajki. Kaj se dogaja? Tole je resnično clown fiesta, a ne? In botlane ture, če me tem vedno ni padel. Smo imeli že več ali več priložnosti, da bi šli in dali ta dva hita. Rad bi povedal, da ta Nivea pik se zaenkrat ne obrestuje za dobro klimo. Se vseeno, ne rabi se, ker delajo backstep tuk napak, da je čisto vseeno, ali tale Nivea dela nekaj ali ne. Tudi 9-5 Ezreal z dvema tiroma. To pomeni, da to bo late game carry. Barona so dobili, ali se lahko recallajo prav čas, ali bo tukaj mogoče, ja, Kenruto bo dobil stun na Elise, ampak sedaj Kenruto tisti, ki je v težavah. Stopwatch bo dobil, ampak tale, ja ne, ne, Kenruto preživi, pardon, malce sem zmrznil, ker nisem točno vedel, kaj se dogaja, ker je vse letelo sem tretja, ampak so dobili dva kila, to je sedaj malce bo ustavilo momentno dobre klime. In ja, mislim, da bi se morali samo recallati v pitu, a ne? Ja, ali pa G-trick bi lahko flash-up tudi preko pituala, ja, tako. Pa bi to kot tem, zdi se mi, da ne vidim, če je Blast Cone online, ali če ga ni, ampak tudi
toliko tem lahko z... Initiate za Apple Zine, shutdown na Ezrealu, ampak Haster tukaj sedaj nagaja, dobil bo Meganar, bo dobil malce HP-ja, ima seveda na sebi tudi Zillian Ultimate, kar pomeni, da bo še v Resurrection. Ampak Enruto bo dobil tale turret, midlane turret in staj imajo momentum na svoji strani, kar naenkrat backstab z temi kili. Tokotem in Gutrik bota sedaj se revivala, ampak sedaj Baron buff mislim, da je samo še na Hasterju ter na primku. Tu bi zdaj prišla Nivea zelo prav, takšen push, kot so imeli, bi rabili ta wave clear. Zaradi tega je tudi Yellowstone umr in skoraj Haster. Vidimo, da ta Nivea zaostaja kar nekaj, ne, 700 golda za Applezom in to se tudi malce pozna. Vidimo pa, koliko denarja je že dobil Yellowstone z tega kleptomancija, ne, skoraj 2000 oziroma več kot 2000, 2100 golda prednosti pred Lucianom, seveda tudi 30 farme, ne, v killih sta pa izenačena. In ja, tole, bomo, mislim, da bomo prvič videli malce late gamea na temlem turnirju, no, vsaj na streamu. 30 minuta. Redko kdaj pridemo do kje takšnega, tule na teh lanih, ponovadi gamei se končajo v 25 minutah najdle, ker so ponovadi stompi, ampak zaenkrat imamo res enakovredne ekipe in ampak gledamo kar vredo League of Legends. Tu se točno vidi, obe ekipi sta pikali early game junglera, da lahko impacta te late game lane. Imamo Anivio in Ezreala na eni strani, na drugi strani pa imamo Lissandro in, ja, Irelia. Irelia, ne. Mislim, Lucian tudi dela veliko damage, ne. Lucian dela, ampak če je Kakunana, ne, in mrtu, ga ne more delati. Ja. Ne, če gre nekam, kjer ni Visiona, ne moreš delati damage, če si mrtu. Ba je, če tako pravijo. Problem pa je, da Visiona nimajo nikjer. Je, da Visiona nimajo nikjer, ne, ker enostavno jih brute forceajo sedaj dobra klima. In mogoče bo Apple dobil prvi poraz, ne, na teh turnirjih. Ne pozabite, 15 Vision Wardov pride 1125 golda. To je manj kot BF sort. Tak da, kupujte Vision Warde. ampak ja, na midlaneu je Exposed Inhibitor, oni se pa tule trudijo z botlaneom, kjer je še vedno stoji turret. So pa vsaj turret. Pušali botlane končno. So pa vsaj pušali botlane končno, 30 to je pa res. Ezreal celo z Gunbladeom, ne, če pogledaš. Dela ogromno mix damage, kar se mi zdi, da je... Apples bo sedaj initiate, ampak kakšen slabi initiate self-cast, da bo prisiljen tudi flashati ven. Haster med tem skoči noter v ekipo, ampak mislim, da bo tukaj Haster prisiljen iti v Resurrection, tako je Zillian ulti zelo malo v fightu direkt in če to na tanka, to ni nekaj, kar želiš, sedaj so carry zelo vulnerable, ampak tudi Haster je padel, Spartan si je prilastil ta kill. Mislim pa, da so tukaj še vedno lahko zelo pogumni, ampak Kenruto! Kenruto z ostanom, Gutrik je v težavah, šel je golden, tudi to, ko tem bo padel, Kenruto sedaj v Resurrectionu, tudi v jajci. Ali lahko tukaj Kenruto še mogoče naprej gre, Ezreali še vedno zelo nadležni za temi QI, imajo seveda lifestyle na strani backstaba, ampak Apple z vprašljiv... Zelo veliki napaki na strani obeh ekip. Obeh ekip. Ja. Ta Haster engage je bil popolnoma nepotreben. Nepotreben. Lahko bi dalje, videli so, Lissandro nima ulta, torej več ne morejo engage, ne morejo našega carry-a, CC-a, hard. Vzami, ja, samo vzami. Pušaj, vzami inhibitor, idi na midlane, rotiraj. Res je. Vzami to, postavi varde v džungli, pridi nazaj, recolaj. Slow and methodic, lahko tudi igraš, ne rabi biti vsaki game shit show oziroma stomp iz ene ekipe na drugo. Ja. In ja, sedaj se bo malce umirilo, ker čez minuto 40 pride nazaj Baron. Upam, da bodo investirali v B ekipi v nek Vision. Vidimo, da tudi že prihajamo počasi do full itemov, a ne? Vsaj no, do 4 itemov prihajamo, 4 itemi plus buci. A ni in, še ima malo pred sobo. Vse manj je tudi prostora za te Vision Warde, a ne? Tako da se potem bolje mora igrati okoli tega Scuttle Crab-a, okoli Fog of War-a, kaj si kdo dobili. Ampak psihi mogoče tukaj malce preveč pogumno. Bodo imeli dobra klima, kontrolo nad desno stran, desni, na levo strani od džungle. In res, resnično si želim, da Haster malce počaka s temi engage-i. Ni tuk tanki, a ne, vse zadnje. Ima dokaj bruiser iteme, nima pa glih full tank iteme in tudi pade. A ne, v, mislim, da je tu iger. Strah ga je, da ne bojo zmagali slučajno backstab kakšnega. Oprosti, ker te prekinjam, ampak tukaj je sedaj dobil Yellowstone shutdown na Karmin, celo double kill, to bo sedaj nedvomno. Vsaj Baron čez 30 sekund, pa tudi Kenruto je v težavah, ampak QQQ gre ven. Kenruto sedaj stun dober na Spartana, ampak ima QSS. Poglejmo si, kaj bo sedaj storil. Tukaj Apples v drugi strani, nič. Je initiative, nič ne bo storil, pa Resurrection na Yellowstone
In to je to, igre bo konec, dame in gospodje. Samo še Minjo ne počakamo in 2-0, dobra klima, bodo napredovali v finale, backstabbed, so out, Apples ne bo uspel pripeljati ekipe naprej. Ne moreš vedno zmagati. Ne moreš vedno zmagati, ker Naruto bo sedaj poskušal še nekaj storiti, ampak mislim, da nič ni tukaj. A Yellowstone bo dokončal delo in GG, dobra go klima. Next. Evo ga. Čeprav pa nismo videli, da je Anivia prišla online, je delala ta svoj wave clear, vsaj korist je imela, da se lahko wave konstantno pušal. Koga? Evo guys, še pridružili se nam bodo za intervju Haster ter Prim Kotele iz Magi. Midva si bomo sam še za to sekundo pogledala malce damage na hitro, ne bomo kje veliko filozofirala, ampak vidimo Ezreal ogromno damage na drugi strani. Se vidi razlika med dva tier buildom, ja, pa med slabim buildom. Dobro. Tako da, sedaj vas pa prepuščamo Primožu z intervjujem. Če gledate kaj LEC, si lahko predstavljate tudi Primoža kot ono lore, francozinjo, ki ima intervjuje z igravci. Tako da prepuščam Primožu. In hvala za vašo pozornost, se vidimo v finalu. No, nekaj sekund. Uleta pa... Sem šera ta mikrofon. Kole. Jaz bom gledal KDA, sedaj sem jih uživo gledal iz ozadja, tako da nekaj vem. Kole. Kamer. Upam, da dobila isto vprašanje. Ne, pust. Ok, cool. Sta ready? Se slišite nas. Ok. Z mano sta Haster in pa Premk, ki sta se vrstila v finale s tole zmago. Koga bi označila, kdo je glavni krivec, da ste prišli do finala do zdaj? Pa ne vsak sebe pokaz, dej koga drugega z ekipe. Kdo je carry? Bliže. Bliže. Čist prvo. Se pravi, kdo je carry? Iz naše ekipe, kdo je carry? Ja. Kdo? Po mojem, da jaz. Ja. Sta bila na botlane dosti strong, sta vse botlane zmagala, tako da jaz bi rekel botlane, Beni pa Premk, drugač smo pa je tudi jungle, Floki, full performance za zadnja dva gama proti Apples, ki smo igrali, dobro, jaz ne glih, ampak ok, sem jaz. Ja, to se poznajo po mojih izkušnjih, vsi ste že z Applesom, mislim, da večina vas je z Applesom igrala, da ste mu dokazali, da ste vi njega pustili. Jaz nisem še nikoli, ampak gredo ga. Vse zato sem se popravil na večina. Ti? Si ja, se, proti Applesu. Ja, smo velikrat igrali, ja. Je imel več joy proti Applesu zmagati, kot proti kom drugem, ali? Pa ja. Pa, I guess, da gremo v finale, je dobro, zmeri. Ponovat v finalu igramo proti Applesu, zdaj smo v polfinalu, tako da. Okay. Boš prej, kak kasnej. Koga mislite, da to imeli nasprot? Nasprot je zelo close game. Prvo so zmagali Sharky pa njegovi. Sharky pa Hutch. Ja. Zdaj drugo sem gledal, je Vodijo. Darkness pa Kiana zmagujejo, tako da, ne vem, po mojem koga sta mislite? Oba strong teama, ampak moje bodo Darkness, Kiana pa Nadro zmagal, to je drugim. Ja, jaz tudi mislim, da Kiana pa Darkness pa. A se jih kaj bojita? Koga se najbolj bojita na unem teamu, ki ni Darkness? Nighthawk, jaz sem Nighthawk. Ja, po mojem tudi Nighthawk, ja. I say, to Darkness. Ja, Darkness, obviously. Hvala za intervju, pa se vidimo po finalu, upam. Mislim, upam. Se vidimo, ko zmagamo. Srečno, I guess. Ko zmagamo, se vidimo.